v dvorani v Beogradu je pred nami. Nekateri mu pravijo tudi atletski Wimbledon, to bo najbližja atletika s šampancom tako blizu nas, se pravi na najvišjem nivoju. Bi pa jaz začel vse aktualno, pred tem, da boste vedeli tudi novinarji, da bi ostali, da skrbimo v tem času žal vojne, ki se dogaja okrog nas tudi za šipke, za Sergeja Bubka, za podpredsednikom svetovne atletike oziroma IAF-a, smo se dogovorili, da bomo pomagali štirim Ukrajinkam oziroma dvema atletinjam in pa dve trenerki, ki sta že v Sloveniji. Uredili smo brezplačno spanje in pa predvsem so nas prosili, da v tem žal vojnem času tudi lahko brezplačno trenirajo oziroma da jim ponudimo ali dvorano ali štadion in seveda smo to z veseljem odobrili. Tako da ne, Stop War je sigurno slogan, ki je tudi Atletska zveza misli, da to ne sodi v ta del Evrope, pa se ne opredeljujem seveda kaj politično. Toliko za začetek, sicer pa evo, krem de la krem, najboljši med najboljšimi ste z nami. Vse oči atletske so uprte v vas, drage punce in pa dragi kolega. Filip je dobrodošel iz Amerike, žal z nami ni tudi Luka, ki se je poškodoval in s tem tudi naša štafeta 4x400, ampak ne nazadnje je pa zdaj dobil priložnost tudi, tudi Filip. Jaz bi bil več v stroki, bo povedal šef stroke Albert Šova, bi pa samo rekel naslednje. Zelo smo se potrudili tudi marketinško in pa sponzorsko, tako da z nami gre kar nekaj Slovencev in Slovenk, tudi izven atletske stroke, tisti, ki nas podpirajo. Mislim, da je prav, da pokažemo, kaj znamo in da za našo ekipo ne vija več kot 70 Slovencev, ki bo šlo prek pravzaprav naše organizacije. Govorimo o navijačih, razne nagradne igre, nekaj je imela Facebook kampanja, nekaj z radijom Center in tako naprej, seveda pa tudi naši sponzori in pa sponzorske ekipe. Tako da jaz se že veselim, vse oči so uprte tudi v našo Tino, upam, da pritisk ne bo prevelik, oziroma, kolikor jaz Tino poznam, je najboljša v ključnih trenutkih in zato se sploh ne bojim, ker Tina je zrela in najboljša naša atletinja, tako da Tina držimo pesti. Seveda pa tudi vsem vam, Neja, Filip in pa 4x400, kjer pa moram reči, da sem bil zelo ponosen v Istanbulu, kjer so pravzaprav res vsi čestitali, da tako uspešne ali pa dobro zastavljene ekipe v ženski štafeti že dolgo časa ni bilo in slovenska atletika, ne slovenska, tudi svetovna in pa evropska atletika se vas že boji. Tako da je to, bom rekel, ta prav fantastičen občutek in samo tako naprej. Tako da jaz bom povedal za kakšno vprašanje ali pa predvsem vi na voljo, zdaj pa toliko z moje strani. Hvala. Hvala, tebi pa za besedo. Zdravstvo še predsednika stroke, Alberta Šobo, da mogoče malo še pokomentiram. Zdravo, lepo, zdravo, da lahko malo pokomentiram to, kar v bistvu je že rečel nam predsednik povedal. Seveda največ pričakujemo tudi z vidika stroke od Tine, ki je pokazala, da tiste težave Marki je imela pred leti, ko nekako na glavni tekmi ni uspela se skoncentrirati in v bistvu ni bilo dovolj samozavestna, se to zdaj popolnoma spremenilo. Jaz sem že prej večkrat to rekel, pa se je ona to vedela, vsi smo to vedeli, da ko bo pošlihtala glavo, bo vrhunska, ker ona fizično in tehnično je že od nekdaj vrhunska, samo mogoče v tistem trenutku še ni bila pripravljena na vrhunske uvrstitve in rezultate. Zdaj je in jaz verjamem, da sta s trenerjem dejansko oddelala tako, kot je treba in da bo v najboljši formi ravno na svetovnem prvenstvu. Svetovno prvenstvo, kot vemo, je dejansko res težka, težka tekma in tam odločajo tudi živci in jaz verjamem, da Tina jih bo imela. Zdaj, individualno sta še dva tekmovalca, Neka in Filip. Verjetno ne moramo pričakovati takih rezultatov in uvrstitev od njih dveh, ampak jaz pravim, da že samo uvrstitev na svetovno prvenstvo je velik uspeh in verjamem, da bomo ponosni tudi na njih dva. Kar se tiče pa štafete, mi je sam žal, po en stran mi je žal, da se moška štafeta
ni mogla uvrstiti. Najbolj mi je žal zato, ker se je pač Luka poškodoval, po drugi strani pa tudi moška štafeta je kazala zelo velik napredek. In če pogledamo, da so mlajši člani s Filipa Loret, ko je čisti šprinter tekel 3.05, se pravi z Lukatom in sami 400 metraši bi tekel verjetno tam okrog 3.02 in to bi bila vsaj z rezultatskega vidika vrhunska zadeva. Po drugi strani sem pa vesel, da je moj atlet prišel na svetovno prvenstvo in da bo lahko mogoče pokazal. Imel je veliko smole v Ameriki z boleznijo, s nekimi krči v tistem trenutku, ko je bil najbolj v formi in verjamem, da bo zdaj lahko pokazal tisto, kar zmore in zna. Tako da, veselim se tekme in veselim se rezultatov naših atletov. Definitivno sem pripravljena, vsi treningi so bili speljani po načrtu, nisem imela nobenih težav. Imela sem super sezono, tega se zavedam. Zavedam se, da sem ena izmed favorit za medaljo in s takim ciljem grem tudi na svetovno prvenstvo. Prvič v tej vlogi že na lanskem evropskem prvenstvu se je dokazala, da znaš tudi nastopati v tej vlogi favoritinje, redno tudi tista izkušnja od lani prav pride na letošnjem prvenstvu. Ja, definitivno. Tista medalja mi je dala neko sproščenost, neko dodatno samozaupanje, tako da jaz sem v tem letu še boljša in enostavno se že veselim prvenstva. Vem, kaj moram narediti, dobro skakati in potem bo tudi rezultat temu primeru. Super, hvala. Neja, povej. Tvoji saj rezultati verjetno niso čistem, kjer bi si želela predaj na tako veliko tekmo, ampak računamo, da si najboljš zahranila jih za vrhunec. Ja, jaz leto še nisem vsega pokazala, ampak tudi tekme, ki sem jih imela, v bistvu niso bile tiste, ki sem jih jaz v bistvu želela imeti. Ampak za me to svetovno prvenstvo predstavlja nekako make or break. In če bi vse pokazal to, kar sem sposobna, bom tudi z dobrimi občutki potem stopila naslednjo sezono oziroma v poletno sezono. Tako da definitivno sem trenutno v najboljši formi to sezono in nobenih poškodb nimam, nič me ne boli, tako da imam velika pričakovanja do sebe, verjetno pa tudi drugi. Super, nekaj da želimo čim boljši nastop. Tam je Filipa Demšar. Ko je imel zadnji nastop v Ameriki, je tudi meni v pogovoru že rekel, da je zaključil dvoransko sezono, potem pa verjetno imel v bistvu presenečenje tudi zate, tako kar je pač že povedal več štafeta, moška, kot bo Luka, ta pač stara brez nastopa, ampak se ti prišel noter. Povej, so misli splavale že v poletno sezono, ali si se zdaj zbral nazaj za ta nastop? V bistvu jaz bi imel poletno sezono že čez 14 dni, oziroma ta vikend isto, kot svetovno bi že začel s poletno sezono. Tako da zdaj sem jaz začel že z bazo, eno kratko sem v njej že začel, ampak potem, ko sem zvedel, da gremo svetovno, sem pač zdaj ta zadnji teden spet začel delati malo bolj tako hitro in vse. Ampak še zmer se mi zdi, da sem v formi. Tako kot je že Berš rekel, sem imel mogoče malo nesreče z določenimi stvarmi to sezono, tako da ni šlo čist tako, kot sem si želel, ampak mogoče bo pa zdaj na svetovnem se pokazal to, kar bi lahko se že prej. Te imamo pa še štiri predstavnice ženske štafete, 4x400 metrov. Leto so že pokazali, da so dobro pripravljene, stvarjene, da državni rekord je že padel. Povejte, punca, vsaka mogoče v parih stavkih, kaj pričakuje od tega prvenstva. Tako začnemo za Lito, ki je bila zelo blizu tudi normi za individualni nastop na 400 metrov, par stotinke je zmanjkal, ampak bo pa nastop v štafeti, verjetno tudi bo to prevašal na eno tako velikem tekmovanju. Ja, škoda je, da se pač nisem vrstila tudi na 400 metrov, ampak bo glih tako fajno nastopati na oteku na štafeto. Zdaj, kaj pričakujem, v bistvu predvsem to, da vsaka vse od sebe in da pač v danem trenutku nastopimo, kakor se da dobro in da pač vsak je zastavil svoj najboljši tek.
Prepričana sem, da lahko tečemo še bolj, kot smo v Istanbulu. Kot je že Anita rekla, da vsaka teče tako kot zna, jaz mislim, da res lahko tečemo še bolj, kot smo to v Istanbulu na Balkanskem. Agata? Ja, isto. Mislim, vse smo močne na 400 metrov, tako da mislim, da se lahko lep tek prekaže, to so štiri. Maja, kakor je meni znano, so trenutno planirana za tisto rezervo, ampak pa red na polnih pripravljenosti, da skočeš, če bi karkoli šlo narobe. Ja, začela sem imela malo nesreče to sezono. Na 400 metrov nisem mogla pokazati, kaj zmorem, ampak jaz bom tam spodbujala dekleta, da bo tekla državni rekord in če bo slučajno kaj narobe, sem pripravljena, da skočim in da tudi jaz odtečem po najboljših močeh. Super, hvala. Mi smo pozvali tudi na trenerje, bomo še njim dali besedo. Milan Grant, trener Tine Šutere, mogoče še vaša pričakovanja oziroma vaš komentar tega, kar je Tina že povedala. Ja, Tina je povedala pač praktično vse. Sezona je dobra, stabilna. Tak nivo rezultatov še nikoli zdaj ni imela. Ne. Recimo najslabši rezultat, ker je 4,60. Ne. Vsi, mislim, večina rezultatov je pa tam, mislim, če 4,65, 4,70, 4,75, 4,80. Tako da je nekaj nivo rezultatov res visok in to nam daje samo zavest, da na tekmi lahko gremo res z tako pozitivno energijo, z nekimi pričakovanji, ki pa seveda lahko vodijo do dobre vrsti. Hvala. Srđan Žurđević je trener Neje Filipić. Mogoče še vaš komentar, ne je rekla, da je pripravljena dobro. Kaj računata, da bo pokazala v Srbiji? Najprej se ne strinjam s tvojo oceno, da je slabša rekovala, kot bi morala. Moramo se zavedati, da je to še sezone bilo izrazito nenaklonjena skakalka na prosto, ker je praktično bilo na meni pet obadnih. To se pravi, ti pomagajci, ki se je bil čist drugače, kot bi moral biti. Ne. Zdaj, kar se njene forme tiče, koliko je približno pripravljeno, je pokazano na zadnji tekmi, ko je skočilo sedmega v Berlini. Ne. Tisti, ki se spoznajo na dolžinske skoke, vejo, da je ta korelacija zelo visoka, zlasti če gre za nekoga, ki skače troskok. Pravi, ne more biti Berlina bistveno slabša, oziroma troskok bistveno slabša kot Berlina. Torej, jaz pričakujem, da se kakor njen posebni rekord v Metinskem kanjonu in zelo dober nastop. Je pa treba vedeti, da so skoki zelo velika specifika, ker se lahko marsikaj zgodi. Dobrega in tudi slabega. Tako da, ne vidim nobenega razloga, da ne bi bili optimistični. Super, hvala. Mogoče sam komentar, ni bilo mišljen, da skoki niso bili, ali pa karkoli je bilo, je bilo da verjetno rezultat ni bil tist, ki si bi ga mogoče želela. Potem imamo pa še Matija Žestak, nacionalni trener za štafete, bo skrbel za našo žensko štafeto v Beogradu. Mogoče še vaš komentar. Me veseli, da je v bistvu po dolgem času že spet štafeta na neki veliki tekmi. Spomnim se času, ko smo mi tekmovali in smo bili uspešni in smo takrat govorili o štafetah, o nekih projektih, ki se nikoli niso uresničali. In zdaj strokovni svet z mano in z Berčem tukaj na čelu pač in zveza smo v bistvu zagotovili, bomo rekli, neka sredstva tudi za te stvari. Jaz upam, da bo tega še več in da bojo štafete še bolj prišle do izraza, kar vidimo tudi v mlajših kategorijah. Pa bi zdaj vrnil se na njih, pričakujem od njih si vsekakor državni rekord, ker vem, da so sposobne to. Kaj bo to prinesel, ne vem. Jaz upam, da pridejo punce med 8, to je moja želja. Tam je 10 štafet, zdaj dve bo treba premagati, če se pa posreče, pa lahko še kaj več. Ne.
Mi je pa žal za fante, da pač niso zraven, žal se je zgodilo, kar se je, ampak gledamo naprej v poletje, kjer bosta obe štafeti že spet verjetno nastopile na evropskem prvenstvu, tudi brez Lukata bo treba in jaz mislim, da fanti so dovolj kvalitetni, da tudi polet pokažejo, da se bojo borili, upam, da za finala na evropskem prvenstvu.